Ja, v mestu prav zagotovo ne. Ja, človeške družine so vse čisto za nič. Ja, samo našo ulico pogledajte. Ja, Tinetova starša se vse čas prepirata, Marija se vse čas v službi in se sploh nimata časa igrati z njo. Ja, Sonja ciljajo igrati klavir, čeprav ga ne mara. Ja, Monika pa po drugi strani ne sme igrati nogometa, čeprav si ga želi. Ne, človeške družine so vse čisto za nič. Ja, pa! Sem vedela, da si jajčota! Iskale pravi čarobni urok zate. Samo malo počakaj. Veselje.